Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Danes vam bom predstavila takole v teh parih minutah priročnik o izkušnji osebnostne motnje s podnaslovom Izostrimo prepoznavanje osebnostnih motenj, njihovih posledic in možnosti odzivanja. Torej, glavna avtorica je profesorica, doktorica Mojca Zvezdana Drnovšek, soavtori pa smo Sanja Ibarčič, Luka Agrež, Barbara Vogrin Švigl in Dražen Šumiga, vsi smo člani programa UMRE. Torej, o osebnostnih motnjah je dobro nekaj vedeti, a ne jih nasloviti, ker so zelo pogoste, predstavljajo kar nekje izraženo so pri 10% prebivalstva, močno zaznamujejo vsakodnevne medosebne odnose. Torej, danes predstavljen priročnik je eden izmed tako imenovanih stebrov promocijsko-preventivnega programa UMRA, katerega cilj je pospremevanje motenj razpoloženja, kot ste že Agata omenila. Dodali smo še osebnostne motnje in destigmatizacijo duševnih težav, katere bo razlagala tudi Duška. Torej, kaj je to osebnostna motnja? To gre za razmeroma trajen vzorec nekih skrajnih, močnih, neprilagodljivih osebnostnih značilnosti, čustvovanja, vedenja in mišljenja. Kot omenjeno, tako posameznik zaradi tega doživlja različne duševne stiske, tako v odnosi z drugimi, z družinskimi člani, prijatelji, sodelavci in pa seveda prihaja tudi v konflikt sam in seboj. Zato smo se na programu UMRA odločili posebej nasloviti prav te osebnostne motnje. Oblikovali smo, kot omenjeno, ta priročnik o izkušnji osebnostne motnje, kjer preko različnih osebnih zgodb poskušamo nazoriti, naslikati, kako se osebnostne motnje kaže v praksi, v različnih odnosih, na katera področja življenja pravzaprav se vplivajo. Preko zgodb poznavamo različne vrste osebnostnih motenj, predstavljamo starejšo psihiatrično klasifikacijo, ki predstavlja določene različne vrste oziroma tipe, poudarjamo pa tudi novejšo klasifikacijo, ki osebnostno motnjo izraža kot neko dimenzijo. Poudarjamo predvsem na področje odstopanja in pa na stopnjo izraženosti ter, da ni nekih čistih tipov. Priročnik spregovori tudi o vzrokih za nastanek osebnostnih motenj, posledicah ter vplivih in pa velik del je namenjen tudi oblikam pomoči, tako da za osebo z izkušnjo osebnostne motnje kot tudi za vse bližnje. Torej, lahko najdete različne ideje, kako kljub nerazumevanju v nekaterih vedenjskih, miselnih in čustvenih vzorcem ohraniti stabilne in zadovoljne medosebne odnose ter komunikacijo. Dobite neke konkretne predloge za samorefleksijo in pa kako priporočila, kako postopati, ko se pojavijo kakšne različne težave. Prav tako najdete še seznam druge literatur, slovenske literature, če bi kdo želel recimo raziskovati dlje osebnostnih motnjah. S pomočjo priročnika, ki je, bi rada poudarila, dopolnilo spletne strani programa UMRA ter psihoedukativnimi delavnicami, ki smo jih v lanskem letu preselili na splet, vas želimo seznaniti z osebnostnimi motnjami, njihovimi posledicami in seveda pomembno možnostmi okrevanja. Namenjena je pa ta priročnik, ki je namenjen tako laikom kot tudi strokovnjakom oziroma vsem, ki jih ta tematika zanima. Na tej točki bi pa rada povabila še k udeležbi na naših spletnih delavnicah z naslovom Čustveni vrtiljak odnosov, prepoznajmo osebnostne motnje med nami, kjer področje osebnostnih motenj naslovimo še preko drugih kanalov in dodatnih vsebin. Prijave na te delavnice, ki potekajo vsak teden, najdete na naši spletni strani UMRA www.umra.si. In vsi udeleženci teh delavnic tudi prejmejo danes predstavljen priročnik, ki pa je tudi v elektronski obliki, ki ga najdete na naši spletni strani. Toliko z moje strani, hvala lepa.